Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Tako brutalnih posegov v kadrovsko politiko policije ne pomnim, pa sem bil v tej službi kar 30 let. Tako bivši direktor kriminalistične policije, sedanji župan Murske Sobote iz vrst socialnih demokratov, Aleksander Jevšek. In še. Nacionalni preiskovalni urad vodi oseba, ki nima vodstvenih izkušenj, oseba, ki nima ne notranje, ne zunanje strokovne avtoritete, ki jo predstojnik takšnega organa mora imeti. Poleg tega pa je ta oseba povezana še z nekaterimi ljudmi, ki jih isti NPU preiskuje. V nobeni sodobni evropski državi se to ne bi smelo zgoditi. Vi pa gledate 110. oddajo 4. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali korona na Balkanu, kako se s korono soočamo na Balkanu. Vse epidemije koronavirusa na Balkanu lotevamo po balkansko in kje je tu Slovenija? Odgovore na ta vprašanja nam bosta ponudila naša posebna gostja, inženirka, spletna nomadinja in mama Suzana Luskovec ter naš stalni komentator, dvojni magister Roman Vodeb, zmeraj lep. Dobrodošla. Lep pozdrav. Evo, Roman, ponavadi si ti najlepši v oddaji, ampak danes verjamem, da se boš strinjal, da vendarle si časno drugo mesto osvojil. Ne? Predlagam, Suzana, da midva začneva. Ti si tako zasebno kot službeno razpeta med Slovenijo in Hrvaško. Kako ti je recimo zdaj v času epidemije to zakompliciralo življenje? Ne? Ti prehajaš mejo, se pravi, delaš vse tisto, česar mi načeloma ne, oziroma kar se mi sprašujemo, pod kakšnimi pogoji je mogoče in kako to poteka. Izvoli. Ja, jaz sem načeloma tako mejo pač prehajam s PCR testi. Uh-huh. Navadila sem se, da pač dan prej za vsak slučaj še vedno pokličem tisti center za koronavirus v Sloveniji, aha, ker se pri nas, ne vem, na vsakih par dni pravila znajo spremeniti, ampak načeloma drži, da ukolikor imaš PCR test, ki je manj od 48 ur od odzema brisa, da pač vedno prideš čez. Ne. Potem moram pa non-stop moram spremljati ta pravila, sploh, k ne prehajam sama, prehajam s čerko. Hčerko imam dva otroka, uh-huh, ne, in sin dela šolo pač normalno. Hčerka, s hčerko sem pa vpisala po izpitih, tako da bo zdaj maja meseca imela tri izpite, to je pa več ali manj to in jo pač poučujem jaz. Tako sem se odločila predvsem zaradi tega, ker sem imela močno slutno zaradi odpovedi hotelskih rezervacij povsod že avgusta za oktober, da verjetno šola, uh-huh, ne bo mogla potekati povsem normalno. Uhum. In mi na nek način potem lažje se posvetiti, ne vem, za šesti razred trem bistvenim predmetom, pa da smo lokacijsko saj malenkost bolj, kako bi rekla, svobodni, ker ja, se je že tako ali tako zelo težko usklajevati z vsem tem planiranjem, kdaj čez mejo, kdaj na testiranje. Pa se mi zdi, da so se tudi te testne točke so se že v tem času veliko izboljšale. Je bilo pa recimo par mesecev nazaj že problem, ne vem, kje boš ti naredil PCR test, da boš pravočasno dobil rezultat. Ne. Uh-huh. Marsikomu se je tudi, nekim avstrijskim turistom se je tudi zgodilo, da so praktično dobili po 36 urah PCR test, so šli in ko so pač se napakirali, prišli do meje, je bilo v bistvu že je test potekel in so potem morali še enkrat na testiranje. Ne. Veliko je časovni organizaciji, ne vem. Spremljam tudi recimo, kdaj so sin trenira nogomet, tako da spremljamo tudi to, kdaj so treningi, kdaj niso treningi, pa smo se potem glede na to odločili, kje pa kdaj bomo v bistvu splet organizirana zmeda z eno besedo. Kje bi ti rekla, Suzana, recimo, da so bolj stabilni ti ukrepi, da del časa veljajo, na hrvaški strani ali na slovenski? Ma načeloma se mi zdi tako, da kar se tiče, ne vem, na Hrvaškem je lažje to, ker jih recimo na 14 dni spreminjajo. Pri nas, aha, je to vsak teden, ba je, da to tako morajo po odločitvi, ne vem, parlamenta ali sodišča, ampak meni se zdi enkrat tako tedenske ta odločanja kar dost naporna, pa težko je potem vedeti, na čem si, pa nič ne moreš za vnaprej, težje za vnaprej planiraš, kot če veš za 14 dni. No.
Ja, seveda. Roman, zdaj vemo, ne, zanimiv je primer Gorice, pa Nove Gorice, ki v bistvu niti en dan epidemije niso bili enaki ukrepi v veljavi na italijanski, pa recimo na slovenski strani. Tudi slovensko-hrvaški recimo niso praviloma enaki v veljavi isti hip, ne, ne govorimo, da nimajo enakih ukrepov, ampak istočasno jih pač ni. Zakaj recimo po tvoje, Roman, je ta koronavirus tako, ima ta tak nacionalni pridih? Ne? Vendarle je to Evropska unija, smo navajeni, da nekak neka skupna pravila velja. Ampak zdaj med epidemijo se je pa pokazalo, da vendarle še vsaka država za sebe to hendla, ali se motim? Ja, jaz bi rekel, da vsaka država, vlada, pa njihove strokovne ekipe napenjene možgane, tako da jim glava peče. Ne? Mm-hmm. Tukaj treba znati čarati. Ne? Se pravi, Slovenija je dosti enotna, recimo za razliko od Hrvaške. Ne? Tam Purgari, Dalmacija ali pa tam gor nek Krapina, Varaždin, tam Dude, ki je čist nekaj drugega kot Split, recimo, ali pa Otoki. Ne? In je treba se prilagajati in te rdeče, pa ne vem kakve oranžne cone, se pri Hrvaški drugač dogajajo. Srbija čist poglavje zase, Bosna poglavje zase. Mm-hmm. Slovenci pa, ne vem, po mojem mnenju, videnju, občutkih, se zgledujejo oziroma kopirajo NIEZ-je, nacionalne NIEZ-je po teh bližnjih državah. Mm-hmm. In če se pametne delajo v Avstriji, potem mogoče naši nočejo zaostajati in kopirajo malo Avstrice. Oziroma, logika tega virusa je pač zapletena. Ne? To nočejo, po mojem videnju, po domač povedan, zajbavati ljudi. Ne? Ampak hočejo najdeti neke kompromise med strokovnimi videnji. Ne? Zdaj so ugotovili, da ta angleški sev sploh ni toliko nalezljiv, kot so se bali. Ne? Mm-hmm. Zdaj ne vem, kako je smrtonosnost. In jaz mislim, da imajo strokovnjaki vsaj iskrene namene pomagati narodu, da ohrani zdravje. To je tudi ustavna mm-hmm. pravica državljanov. Ne? In po mojem videnju se trudijo. Ampak v naši ekipi se mi zdi, da jaz pogrešam, torej, ne da se mi zdi, pogrešam psihostrokovnjake, mogoče filozofe, tudi ekonomiste, druge vlade se mi zdi pa, kaj vem, da neke ekonomske vidike bistveno bolj upoštevajo. Zagotovo Hrvaška, recimo lani turistična sezona, njihov vidik je bil tak, da je prevladal in so mogli lažirati neka mnenja okrog ukrepov, neke strokovne ugotovitve so mogli biti take, da je narod zaupom na način, da so ekonomisti bili zadovoljen, češ, zdaj bojo pa turisti prši. Ne? Uh-huh. Se pravi, jaz vidim vse te vlade, države, da delajo kompromise med različnimi strokami. Pri nam pa se mi zdi, da je medicinski vidik preveč upoštevan, oziroma po enem letu, zdaj, ko vedemo, da pač neki ljudje bojo umrli, ne? Mislim, ampak to zdaj vidim po enem letu. Ne? Ampak lansko leto smo mi za vsako ceno želeli ohraniti zdravje ljudi. Zdaj po enem letu, ko se pa narod umeša, ne, smo dol, bi pa mogli dati, po mojem videnju, to zdravje malo na stranski tir. Ampak moramo pa norost ljudi imeti v zakupu. Ljudem se meša, delajo samomori, psiha se sesuva, moški so agresivni do otrok, do žen. In tukaj zdaj treba najti kompromis in tudi vlada se mi zdi, da se s tem ukvarja, po moje, če dalje bolj. Okay. Suzana, zdaj ti bivaš v Istri, ne? A je takrat, vemo, je bila velika debata lani pri nas v Sloveniji, se pravi, a odpreti meja s Hrvaško ali ne, potem, ko smo začeli zapirati, znane so tiste izjave, takrat če COVID govorca, ne? Jelka Kacina, a so nam, govorimo zdaj v navadnih ljudeh, so nam kaj zamerili pač v Istri, Hrvati, pač to naše odpiranje, zapiranje, kako si ti to doživljala čist recimo na terenu, tako rekoč? Jaz iskreno nimam občutka, da so nam zaradi tega, ker veliko zamerali, ker še vedno ne vem, narod je narod, politika je pa politika, pa politične odločitve. Nekateri si seveda so zamerali, morda nekateri so slabe volje bili zaradi izpada prihodkov, ogromno je bilo odpovedi rezervacij. Pol, se mi zdi pa, da še najtežje je bilo za ljudi, ker so bili non-stop pod nekim presingom, a bomo ali ne bomo, kako bomo šli domov, a bo karantena ali ne bo karantena. Mm-hmm. Najprej ena država, recimo, za primer lahko povem avgusta meseca Italijo, ko so po poročilih zvečer zvedeli, da imajo do polnoči čas vrncev v državo, sicer grejo. Domov, ne. Ja. Ta krok se mi recimo zdi totalno nesprejemljiv, razno, če bi bila ne vem kaj ebola ali karkoli, ampak če veš, da nekaj je, če je par ljudi več bolanih, mislim, saj 48 ur moraš ljudem dati čas, ne vem, iz človeškega vidika, ker take drile,
kot so počeli, ne vem, pa zastoji takrat, ko so Avstrijci druga pravila uvedli, pa še pol ljudi na mejah tega niso ni vedeli, pa so stali v kolonah. Se mi zdi, da to nikamor ne paše. Je pa res, kar je gospod prej povedal, ne, da kar se tiče Hrvaške, Roman, ni gospod, on je Roman. Roman, no. Da kar se tiče Hrvaške, so res ogromne razlike med enim pa drugim delom Hrvaške. Se mi zdi, da v načelu Istra je praktično, kar zadeva teh številk, se praktično skozi na meji zeleno, pa je zelena, pa spet preide mečkan stran, ampak je relativno zelena, pa načeloma tudi strani so bolj zaprtega tipa, že brez te epidemije je manj družen in nekako, ko odrežeš tisti masovni turizem, ne vem, ni bilo recimo nobene policijske ure, pa sva se s čerko šle sprehajati po Poreču zvečer, ne, novembra je bilo to in je izgledal, kada si prišel, kako bi opisala v film Mesto zombijev. Srečali smo dva sprehajalce psa, pa mogoče še nek par mladih, ki so se šli sprehajati, ampak sej tudi, če ti lokalom ne predpišeš, da se morajo zapreti ob 19-ih, če ni ljudi več ali manj, se pač potem zaprejo. Ne? Ja, je pa nekaj res, Suzana, ne? Te dvolasniki ali pa lasniki nepremičnin pa plovil na Hrvaški in Slovenci dosti jamrajo zaradi tega prehajanja meje. Pa to. Ti pa, razumem, tudi veliko mejo prehajaš, pa ne jamraš pač toliko zelo. Si rekel, si se prilagodila in gre, ne? Ja, kaj naj pa naredim? Jaz pač tako, ko gledam, prav mi sigurno ni, pa ne vem, mogoče stroškovnega vidika tudi ni najbolj prijetno, ampak pač sprejmeš kot je pa sej si preračunaš, ne recimo, ne hodeš na 3 dni pa na 4 dni, kot bi sicer, pa pač sem bila pač v komadu, ne vem, en teden v Sloveniji, 3 tedne na Hrvaškem, pa pol, ko se je šola nazaj začela, ko je šel sin v šolo, pa sem bila spet malo več v Sloveniji, pa je bil pol on pa očetu, pa sva bila spet sta malo na Hrvaškem, pa tako v bistvu kombinirala sem, ne. Probam pa biti, mislim, jaz probam biti pa čim bolj neobremenjena z vsem skupinem. Sam to mi še pove, prosim, prej gremo na oglase, to odločitev, da hčerka dela po izpitih šolo, to si se zaradi epidemije odločila ali je to bila neodvisna odločitev tega? Pa predvsem zaradi epidemije, ker sem praktično jaz od tega Zuma in tega nalog za gospodinstvo in za tehniko in telovadbe nadaljavo, sem bila že jaz pod prevelikim pritiskom in se jaz bojim, da če bi to še letos ponavljala še za 6. razred, ker nam recin je zelo samostojen, pa zelo hitro mu gre ščerko, je pa malenkost več dela. In kar se tiče šole in jaz ne vem, če bi psihično vse to zdržala, ker škoda je recimo, ka nekih neobveznih izbirnih vsebin ali pa tudi obveznih niso dali v tem primeru iz šolskega programa stran, kar bi lahko pa bi rekel, če je nadaljavo, ne vem, obdržimo bistvene predmete, pa več na tem delamo. Recimo, moja hčerka od lani nadaljavo ni imela nič znanja. Ni znala pisnega deljenja, pisnega množenja, da v lonkih pa v tem v bistvu sanjali se inija. Ne? In sem rekla, neč to je treba presekati, osnove matematike pa angleščine morava iti skupaj skozi, ker če ne bodo posledice še naprej za življenje. Plus, da je terapevtsko jahanje, pa fizioterapija nas oči za tetive izpadali, pa nač od tega zdaj ni. In zato smo pač na Hrvaškem pa načeloma vse to funkcionira. Ne? Ok, razumem. Prav, si bomo vzeli zdaj krajši premor, ampak ne na vid gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kako se s korono spopadamo na Balkanu. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami ste še vedno Suzana Luskovec in Roman Vodeb. Vsak dan bolj lep, pogovarjamo pa se o tem, kako se na Balkanu soočamo s korono. Roman, zdaj države bivše Jugoslavije imajo zelo različne, ne samo ukrepe, ampak tudi splošno situacijo, ne, kar se tiče epidemije koronavirusa. Mislim, tako kot število pač okuženi, število obolelih, število smrti in tako naprej. Tudi glede cepljenja smo v različnih položajih. A je to kaj povezan tudi s tem indeksom demokracije, ne, ki ga je naredil pač ameriški radio Svobodna Evropa? Tu vidimo Slovenija na 34. mestu. Potem je Hrvaška 55, potem presenetljivo mogoče Kosovo, Severna Makedonija in tako naprej Bosna, Albanija, Črna Gora, Srbija na 139. mesto. Je ta indeks demokratizacije, ki je povezan s tem, kako se posamezne države soočajo s korono ali ne, po tvojem? Jaz imam tako rekel, tale sociologija teh narodov, nacionalni karakter, tukaj ima kar pomembno vlogo. Vprašanje je, kako je z metodologijo ugotavljanja te
pač tega, kar so mir, ne, jaz vem, da na področju mirjenja, metodološke korektnosti to ne more biti, ne vem kako, z nekimi anketami se to ne da, vsi ostali načini so pa tudi nezanesljivi. Jaz mislim, Srbi imajo kronične probleme, ker to je srborit narod, pomeni, da so neobogljivi. Spomnim se Vučića lanskega marca, ki je rekel, kako možo Slovenci, a mi ne mogu. Mi ne možemo, ne? Mm-hmm. Nas je dal za vzgled, ker kje boš ti Srbov red spravi, ne? Če so mm-hmm. jači od sudbine. Yeah, on ima tak nacionalni karakter, zato so oni konkurenčni v teh rekel, športih, kaj v eni košar, ki bi kar Američane premagali. Ne? Mm-hmm. In ta nacionalni karakter jim zdaj dela pa zgago. Ne? Vučić mora avtokratsko voditi to Srbijo, če ne bo kaos tam dol. In je že kaos. Zdaj sta imela z Bojanom, pa videti, če bil tele taksiste, pa to nek, ja, tam, nek 5. oktober. Ja. Ja, ne, ja. Beograd se zdaj dogaja. To ima non-stop take proteste, da glava peče. To je kronično neukrotljiv narod. Mm-hmm. Pa še skozi so v nekih vojnah, tako da, če želi Vučić konsolidirati, bom rekel, in demokracijo, in mir v državi, mora avtokratsko oziroma diktatorsko vladati. Ne? Jaz sem lani rekel, če mi čmo v tistem prvem valu zajeziti krizo, moramo upeljati diktaturo. Ne? Pa se lahko sliš ne vem kako nespodobno. Demokracija bo pol prišla, ko bomo mi krizo premagali. V tem trenutku, po enem letu, je pa diktatura nesprejemljiva, moramo pa narod krotiti, ali pa vlada mora z manipulacijo. Mm-hmm. Sorry, tudi to je negativističen izraz in ti indeksi, bi rekel, sej so tudi znamenje neke kultiviranosti naroda ali pa avtokratskosti posameznih režimov. Sam v Srbiji ne more biti vlada popustljiva, ker je narod neukrotljiv, to so kronično neobogljivi. Mi imamo drugo situacijo, recimo, kaj vem, Kosovo je, bi rekel, tam so vsi Albanci, ne? Yeah. Makedonija ima problem, ker tam je, kaj vem, pol Albancev, pol Bolgarov, neki Srbov, neki Grkov, avtohtoni Makedonci so Bolgari, ne? Mm-hmm. Bosna ima Srbe, Hrvate, pa muslimane, ne? In ubogati neko vlado, ki je bolj muslimanska, Srbi tega ne bojo naredili. Tam tudi statistike ne vzdržijo. Jaz se spomnim, sem gledal neke statistike, ne vem, Mida Aljusa se pogovarja, zakaj imajo Hrvati manj smrtnih žrtev. Ja, recimo, kaj. Ja. Ja, svoj čas je bilo tako. Takrat Bosanci sploh metodologije ugotavljanja, kaj vem, obolelosti, okuž, smrti niso imeli dodelane. Ne? Bosna je sploh svoje poglavje. To je zelo, jaz sem bil pač dol 2 leta nazaj, to je zelo nerazvito. Ne? Kaj vem, v vojski, to tisti čobani, to na zemljevidu Evrope. Čobani so pastiri, sem da povemo našim okay, gledalcem, no, ki ne razumejo vsi. Ta glupost krvala, ja. za Bosance smo rekli, pa še kaj več zraven. Ampak to so neinformirani, to se ne da dopovedati, to se da nasrat. To ampak uprosti Roman, sam medklic, a jim to koristi zdaj med tem časom epidemije ali škodi to? Če je vlada manipulativna. Ne? Uh-huh. Se jih da lažje manipulirati, ker so glupi, ko da ne rečem kaj. Ne? Yeah. Ampak nasedajo pa tudi teorijam zarote, ne? Pa influencerjam. Uh-huh. Posod po teh naših bratskih republikah je ogromno influencerji, ki so tudi, rekel, glupi, ko išašali. Ne? Yeah. Tudi izraz izjela. Okay, ampak jaz spremljam zelo Srbijo. Yeah. Srbi so svetovni prvaki v teorijah zarote. Teorija zarote je ena kulminirana glupost. Ne? To mora narod biti fejst nor, neizobražen, butast, da verjamejo te teorije zarote. Oni so svetovni prvaki. Hrvati imajo nemočne influencerje. Branimira, Branislav, ko je ne Kalember, Kamber, ali kaj že. Lep Suzana, politer. Ti veš, o kom govori, Roman. To je nek Zadarčan, ali kaj, Dalmatinc. To ima milijon obiskov. On je lanskega marca propagiral švedski model, pa je pa kar poniknu, ki je bilo tok, recimo, smrtnih žrtev pa Lombardija. Ne? Ja. Te influenceri po telem Balkanu harajo tako, da vlada s svojimi kredibilnimi vladnimi službami ne pride do živga tej gluposti, ne, balkanski. Mi jo pa tudi premoremo, ker imamo kar precej Balkana v naših nedarih. Ne. Ampak se mi zdi, da mi imamo vendarle intelektualce na vodilnih položajih, za razliko recimo tudi v Srbiji. Recimo, bivša ministrica Nada Kostic, zdravstvena ministrica, jaz rekel, pa tok nore babe, da bi bila ministrica, jaz še nisem videl.
Jaz se spremljam, zato ker ne morem verjeti, ker prav, da so Petrinja potresi in zaradi tega, ker so Američani rove skupali pod celo Hrvaško in to tudi pod tudi oceanom. Pod oceanom, pasti, Američani so pod oceanom. Za plin, ali kako. In to doktorica medicine to govori na nacionalni televiziji. Ne, ker Srbija nima demokracije, ker nacionalni mediji so tam dost normalni. Podrumske televizije, ne, YouTube, tam Mila Alečković Nikolić, ki je tudi fejst ausglajzala, po domač poveda, ne, tam ima 200.000 obiskov v dveh dneh, potem ji pa video maknejo. Ker jaz ne morem verjeti, da si Srbija lahko prevošči, da ti doktori, ali pa Jovana Stojković, ta je pa psihijatrinja, antivakcinerka. Ampak predlagam zdaj, Roman, da ti zdaj malo sapo zajameš, pa damo še Suzani besedo. Suzana, kako je pa s tem recimo na Hrvaškem? Ali ljudje na Hrvaškem zaupajo vladi, verjamejo, ali pa pač se jim zdi, da vlada pač pravilno upravlja s to epidemijo, da dobro uravnotežuje te neke medicinske pa druge ekonomske ukrepe? Kakšna je recimo klima tam na terenu? In a je tako, ko prav Roman, tudi pač bolj južno, ne, da enega takratkega ruknejo, po domače povedan, pa potem mislijo, da so cepljeni, ne, v narekovajih. Kako je s tem tam na terenu? Pa ne vem, te ljudi recimo, ki jaz poznam iz Novigrada, pa sploh starejši, se še zmeram zelo, zelo pazijo praktično, kot da bi bila ebola, ne pa korona. Ne vem, mladina se ne pazi nič, ampak tudi sej v Zagrebu so recimo ene večjih študent, pa praktično študentski žuri in vse samo so pač na prostem. Sicer, kar se tega tiče na prostem, mislim, da je že, ne vem, da so tudi že študije prišle ven, ki dokazujejo, da kar je naprostan, da praktično je zelo nizka stopna prenosljivosti. Poleg tega, da tudi, ne vem, sej mladi ljudje morajo tudi iti ven in jaz nisem ravno pristaš diktature. Po drugi strani smo pa poslušali na začetku epidemije, da so ravno nogometne tekme, ne, ki pa so naprostem bile neki generator pač teh okužb. Ne. Zdaj ne vem sicer, če je ali to neka so bile, usporenca. Ali pa niso bile. Lahko, da je bil nekje drugi generator, pa so to samo okrivili, ne. Ja, tudi to je možno, ja. Kot če bi pa nas recimo gledali, ne vem, kako je bilo pa na slovenski obali v Izoli septembra meseca. Pa konec avgusta meseca. Ja, to je res, ja, so hodili en po drugem. Ampak tole me zanima, no, na splošno na Hrvaškem, tudi recimo slovenski mediji poročajo, imeli smo v nek upor, se spomnim, pač nek lesnik lokala je kar odprl, pa so ga potem zaprli, pa potem se je začela tista akcija nalepka, ne, prepovedano za člane HDZ-a, pa to je tega veliko, ali vse in to nekako bolj, kot bi rekel Roman, srednje evropsko bolj stoično sprejemajo te stvari? Pa ravno teh nalepk na vratih ni veliko, to bi rekla, da jih ni, ampak se mi pa zdi, da tako recimo že hrvaška notranja trenja, strankarska trenja niso nič manj huda, kot so pri nas, če niso še hujša od korupcijskih afer. Mislim, da jih ima Hrvaška več. Vsak, praktično vsakih par ni gre eden v zapor, pa nekaj objavijo. Ne? Tako da že to vpliva na samo kredibilnost vlade v vsem smislu. Ne? Ker če na eni strani mediji poročajo, ne vem, Janaf, to tis lasnik hotela, ne vem, so ga tam našli pri prevzemu kokaina, on to korupcija, tam, to so se zlagali, tam je, kaj boš pa pol še verjel, iskreno. Težko. Ja, to je res. Roman, koliko smo zdaj mi podobni, ali pa Hrvati nam, pa mi njim? Ne? Vsejen se zdi, da drugač recimo dojemamo in z vladne, uradne strani pač epidemijo in po drugi strani pač čist po človeški plati, ali se motim? No, jaz bi rekel, da je Hrvaška precej razdeljena, ker tale Istra, to se mi zdi, da je ko Slovenija. To je bolj slovensko-italijanska varianta. Ja, to je Amerika, ne? Kaj vem, recimo dol, tam, kjer se na Pašman hodim, to je pa Dominikanska republika, ali pa Kuba, ne? Mislim, taka velika razlika. Razlika je velika in zato jaz dol hodim, ne? Ti se tam boljš počutiš na Kubi, zdaj, kot levičar, verjetno. Ja, tam divina, razpuščenost, tle pa vlada nek red, ne? Kaj vem? Ok, se Reka, recimo, je tudi, ali pa Pula, to so kultivirana mesta, tudi Zadar, pa Split, verjetno, ne? Ampak pol, kaj vem, če pa gledaš Podravino, Osijek, ali pa Varaždin tam gor, so pa druge kulture in Hrvaška mora strateško se lotevati krize drugače, ker je relief Hrvaške drugačen. Dalmacija mora druge zakonitosti imeti s svojimi otoki. Istra, tudi ko sem gledal te cone, je bila zelo varna, recimo. Ne? Tam dole v tistem Splitu, ki je toliko narkomanov. Ne? Kje boš ti narkomana? Ali pa sred sezone te fuk, fehtarje, ne, pripravo, da bojo krotki, ne moreš, tam to libido šprica, to ne moreš zaustaviti.
Ne, pa ne vem, so rešvali sezono, pa pride Djokovic in se na turnirju dobro v Zadru okuži, ne, pa konc sveta, pa cel svet to ve. Ne, in potem morajo z manipulacijo te vladne službe probati nekaj zajeziti z lažnimi informacijami, se pravi zmanipulirati narod. Slovenija ne vem, če to tako funkcionira. Mislim, da smo imeli te zadnje maske, gor v tem lockdownu, bolj zato, da se narod malo krotk naredi. Ne? Ja, ker, to je tudi manipulacija. Ja, je manipulacija, ja. Ampak svetovalne službe niso tukaj v temo brcle. Ne? Vse smo bili znervirani, ampak če imaš ti tist na gobčni gor, si bolj krotek. Ja. In kaj se naredi? Pa ne leti v krok. Ne? V enem tednu ja. So se pa te številke drastično umirile. To pa drži, ja. Za polovico kar, se je zmanjšala dnevna incidenca. Ja. Tako je. Ne? Se pravi, te vladne službe, kolikorkoli so, kaj vem, fah idiotske v smislu sam medicina. Ne, zgleda, da imajo tudi psihologe, sociologe, ki malo naštudirajo te variante. Recimo, ne vem, kako se Bosna znajde, ali pa ne vem, virski blazneži dol Črna Gora, tam je nek poglavar umrl, to so tistega mrliča, liza, jaz ne vem, no, mislim, pa so lizali tiste bombone, so jedli, ko so hostije, isto na pravoslavci. Žlico, žlico. Ja, isto žlico. Ja. Jaz mislim, ne, toliko so neizobraženi, imajo močno samozavest, ne, ko bi rekel, mama jih je imela rada, ne, in to mislijo, da nema virusa, ne. In se jim ne da neč dopovedati, ker vpliv intelektualcev je mejhen. Tam se še intelektualci zgubljajo. Recimo, v Bosni se pišejo zakoni, se kar skopirajo iz Slovenije. Pa pozabi Ljubljana odspod zbrišati. Ne, Sarajevo 2000, Ljubljana 2000. Ne? Zakon o športu, vem, da je bil tako spisan bosanski. Ne? Tako da, ne vem, Balkan se znajde po balkansko. Ne, mislim, to, da bi se po Balkanu nekaj izgledovali, imamo pa mi vpliv Balkana, ne? Te, kaj vem, Čordiče. Ja, hodimo pa dol, ne? Recimo milijon Slovencev gre vsak let na dopust na Hrvaško. Pa ja, Horina. A zdaj, kdo bo koga prej asimiliral? Mi njih, ali oni nas? Lej, najti moramo nek kompromis, ker zelo bi jaz dal vse, da grem za 1. maja, tam 25, 26, na pašman. Vse tako. Bi dal, se grem testirati, ne vem, pa polet, rezervirati želani. Zato, ker moja psiha, pa ima močno, je načeta. Mi se moramo zdaj s psiho naroda ukvarjati. Ne, ta nije zdaj raziskave, koliko so mladi se suti. Sej so res, ampak ne toliko zaradi ukrepov, zaradi malo šibke duševnosti zaradi družin. Ampak država mora vzeti v zakup, da se bo narodu psiha zjebala. Ne? In mi moramo zdaj popustiti in dati narodu užitek. Načelo ugodja se mora realizirati. Kafane se mora odpreti. Žurka mora laufati. Ljubimci morajo svojo narediti. Ne? Domar mora... Roman, ti boš še Marko potrč ratu zdaj, kako te poslušam. Ne, zdaj po enem letu, po enem letu. Se je pa stvar spremenila. Jaz sem vedno zagovarjal to vlado, ukrepe, lojalnost, ampak zdaj pa druga situacija, zdaj pa narod na robu živčnega zloma, burnouta. Jaz to vem, kaj to pomeni in zato, da bomo neko razsodnost naroda zadržali, mora vlada popuščati. Vprašanje pa je, kako se pa druge vlade tukaj znajdejo, ne? Največ problemov ima Vučić. No. Hrvaška, po mojem, se kar znajde, kljub temu, da ima težavne te regije. Bosna je svoj problem, ne vem, Črna Gora pa dio pamet. Ne. Ja. Suzana, ti si inženirka, si tudi, kot se reče strokovno v angleškem jeziku, front-end developer, jaz to ne znam prevesti drugače, kot je izdelovalka spletnih strani. Skratka, v bistvu nadaljavo tudi delaš, ampak poznaš ta tudi digitalni del, ki je v tej epidemiji dosti pomemben. Ne? Imamo aplikacije, kar naprej nekaj se obveščamo, tudi preko spletnih strani in tako naprej. Kako se ti zdi, recimo, smo se v Sloveniji tega lotili? Ne? Doskrat slišimo kritike, se pravi, ni ustrezno komuniciranje ali pa pozabijo na kakšno določilo ali kaj naprej. A misliš, da preveč mi tukaj kompliciramo, govorim zdaj o ljudeh, ali je tudi na vladni strani kdaj kakšen zdrs v tem pogledu? In mi lahko preveč kompliciramo in na vladni strani so zdrsi. V bistvu oboje, poleg tega, da je, bom vedno rekla, da je najlažje je nekaj narejenega pogledati, pa to kritizirati veliko lažje kot to nares, ker marsikdaj kaj delaš, lahko tudi kaj spregledaš. Ne? Imam pa recimo tukaj res repliko, ne vem, na PR službo, sploh na zdajšnji UKOM, ker to pa, ne vem, so pa take napake, da se mislim, da si jih PR služba res ne bi smela dopuščati. A lahko smo bolj konkretni, kjer je recimo imaš točno misli? Ja, recimo to, kaj je bilo, zdaj, ko so se spet že napol politično kregali zaradi teh prijav na EU pravi za cepljenje. Ne? Aha, ja.
Naprimer, to je zbiranje podatkov. Že če imate vir, naprimer, kdorkoli, da ima spletno trgovino, če hočeš ti napisati, s čim boš plačal, pa daš svoje podatke, pa kam se to pošle, mora ta spletna trgovina imeti ta GDPR za podpisati, potem mora biti tam kljukce, zakaj se smejo podatki koristiti, a te smejo obveščati, a te ne smejo obveščati, vse to mora biti in to zakonodaja predpisuje. In enako velja tudi, če katerakoli druga spletna stran, kot je go.si, uporablja podatke od nekoga in tukaj so pač naredili napako. Se pravi, če bi to bilo, ne bi bilo problema. Ja, seveda, da je. Tudi, če greste vi na obrazec, ne vem, Enter Kroacija, imate tudi na koncu nekaj soglašam z, ker verjetno jaz še v nikoli v življenju iskreno sploh nisem prebrala. Ja, to samo vklukaš, pa greš naprej. Ja. Ker če ti hočeš v te podatke za nekaj uporabljati, moraš ti povedati, zakaj jih boš uporabljal. Recimo, tukaj je bilo pa samo, ne vem, interes za cepljenje, to v bistvu ni niti prijava za cepljenje, niti nihče ni javo, kaj oni sploh bojo s temi podatki, tako da iz tega se lahko smatra, da bi jih samo zanimalo približno, kakšno število cepiv je nujno treba naročiti. To je pa vse, kar ne, lahko s tem narediš. Ne razumem pa, zakaj so tako naredili, zakaj niso nekih okončkov dodali. Ne? Od recimo netransparentne Facebook strani vlade Republike Slovenije, ker če nikogar ne žališ, samo nekaj poveš, ne vem, pa če se jim zdi, da to tvoje mnenje dobiva preveč lajkov, ga kar brisnejo, to recimo, ne vem, na zahodu ja, se pravi, brišejo komentarje na Facebook profilu vlade. Ja, in to neželjive, pa ne delikventne, recimo, ne. Slučajno so, ne vem, Čakaj, to bomo pa zdaj Romana vprašali, da on to psihoanalitično razloži. Roman, zakaj čuti upravljalec Facebook profila vlade potrebo, da briše komentarje, ki po Suzaninem mnenju niso želivi, pa so pač čist korektni? Ljudem zašmi v glavi, če dobijo neko polovično informacijo in taktično gledano je boljš to informacijo zbrisati, ker tist kmetje, bom rekel, si bojo čist napačno eno stvar predstavljali, zavajajoče se. Ne? Tudi zelo Facebook je malo zatonu, tudi sovražni govor, ne vem. Ja, ne vem ti že dolg nisi bil prepovedan, ponovat si bil vsake dva meseca. Ampak eno stvar bi izpostavil, ker so bili zelo na tapeti neki paragrafi pa tako naprej. Jaz mislim, da zelo prihaja na plano moralno razsojanje. Zdrava kmečka pamet s tistim pristim moralnim razsojanjem, ko ti veš, da nekaj ne smeš narediti, nekaj pa če kršiš nek paragraf, ni konc sveta. Ne? Jaz sem veš kako, lej, tule za 2 milijona kazni je bilo izrešenih. Ne? To ni malo. Majhna številka. Ja, ampak recimo, kaj bom rekel za sebe. Jaz sem bi šel zloben zob smel. Pa smel tako neformalno karanteno, ker žena imela COVID, pa jaz bi šel tokrat zobozdravniku in jaz bi lahko zamolčal, ne? Ker češ vse sem en štupnizi, tudi nisem bil okužen, ampak nisem za zobozdravniku, ker ni bilo to moralno prav, da izigram tam nek paragraf, ki se tudi dobil me ne bojo. Ne? Tudi recimo, ko so se nabavljale lansko leto, ne vem, marca maske, ne? Če je počival še kršil neke zakone, jih je kršil v dobro naroda. Ne? In ne moramo mi pravo temu poštevati, kjer ti, recimo, tisto postkonvencionalno moralno razsojanje. To je najvišja stopnja moralnega razsojanja. Ta pride zdaj do izraza. Ja. Ljudje moramo početi nekaj, kar je prav in to moš ti čutiti. Ne smeš vsega prebrati v zakonih, ker zakon ne more celo družbo, ki je v knockdownu, zdaj zakonsko predeliti, kaj se sme in kaj se ne sme. In na tej točki morajo ljudje čutiti, kaj je prav. Ja. Jaz bi kaj vem, takole, potihem apeliral, ker vem, malo me tako ljudje tudi poslušajo, da morajo slišati, kaj je prav. Ne, da ni prav, da tam izziva tam nekdo, tam gor Schumacher ali kaj že, ki se je tam nekaj ven metil, tudi mene hotel, gre pa tam smeti pa v pošti iz principa brez maske, une tam so se pa jokale. Ne? To, če je normalen človek, ve, da ne boš po pizdari delu, ker jeziš narod, ne samo vladarje, ki jih ne maraš, ampak cel narod. In zdaj more, človek mora ta moralni notranji kompas uslišati. Tukaj imajo moški malo prednosti, ženske imajo pa neka sočutja. Ne? Zdaj pa sočutje pa tudi pomeni, da so otroci smilijo, ker niso v šoli. Ne? Mislim, pa ne tam, gre se zaradi tega. Ja, moja je učiteljica, pa vem, kako to šala poteka, ampak v eni točki se mi zdi, da moramo mi biti lojalni nekim strokovnjakom, ki zastavijo, kako je treba v eni državi živeti. In jaz sem lojalni, pa vidim kretenizme, ampak sem lojalni, ker če bomo vsi lojalni, bomo prej iz krize prišli. Ja, sej, tu smo vsi trije lojalni, sam se pogovarjamo, Roman, o tem, a je res vse, sam lojalnost ali pa tudi vmes kak kretenizem na drugi strani. Suzana, kaj ti pravi? Seveda je.
Ja ne vem, jaz recimo, kar se tiče tega psihičnega stanja in otrok, in to sem pač popolnoma nasprotnega mnenja, ker ne vem, ko so enkrat psihiatrije državne pouhne, pa privat psihiatrije zasedene, mislim, da je to raven, nedopustna raven, ki bi si jo država pod kjerokoli vlado smela dopustiti. No, na tej točki, veš, ljudje, sem se zdaj jaz malo angažiral, ja. Psihologinja je bila v Studio City. Če prije psihologinja Studio City, je levo politično kontaminirana. Ali pa MMC, tam psiholog Tomaš Vec. Ne? Jaz ti zberem, pa vsega je kriva pol vlada, ker se psiha dijakom sesuva, tudi malo študentom. Ne? Psiha se sesuva, če je hiša slabo grajena ob potresu. Če so osebnosti slabo grajene, se osebnost začne v stresu sesuvati, v krizah. Ampak to so krivi starši, to je kriva primarna družina. Tukaj sem pa močen, tukaj pa imam Freuda v mezincu in vem, da otrok je oče odraslega človeka. In če se odraslimo ali pa pubertetniku sesuva psiha, to je bilo nekaj narobe v primarni družini. In za dežurnega krivca ne moramo izrabljati Janša, ampak pa vlade. Ampak ti si rekel, Roman, tudi da tvoja psiha trpi, pa da bi rad šel na pašman. Vse te otroci so sam rekli, da bi radi šli v šolo. Zdaj, zaradi tega še niso verjetno anti-Janša, če hočejo iti v šolo. Ni tukaj samo šola. No, ali so že kar anti-Janša pa zanikovalci virusa, če rečejo, da bi radi šli v šolo. Čaki maj. No, ti si rekel, da bi radi šel na pašman. Pa si ti tudi zdaj anti-Janša pa virus zanikaš. Le. Poslušajte, moje dva otroka, ne, sta rekla, koliko so buta s tele dijaki, kako morajo stavkati, da bi šli v šolo. Jaz nikoli ne bi šel v srednjo šolo, jaz bi bil vesel doma. Ja, tvoja dva sta nogometaša. Ja, sta bila pa izredno prizadeta, recimo, ker ni bilo fuzbala. Moje tudi nogometaš. Ja, sam, in ga je to zelo prizadel. In... Zdaj mi je spovedal zgodbo, ne, ki je pa vezan pa tudi na mojega otroka. Ne. Moj otrok je bil tik pred tem, da podpiše pogodbo za Euroligaša. Ne. Uh-huh. Tam je par 100 000 evrov bilo v igri. Ne. Zdaj vse v vodo padlo. Ne. Yeah. Moj tim še kar je nasmejan. Če bi se pa sesu, bi pa rekel, kaj sem jaz kot foter narobe delal v primarni družini. Ne, tako da, je, to je zdaj vprašanje, štinga ti futraš, da on še kar nasmejan. Ker v tej situaciji logično ne moreš biti nasmejan. Lej, jaz sem povečano število pacijentov. Pride zanj če eden hmen, pa mi začne jamrati, da odkar je COVID kriza, je tesnobno, anksiozno, vse živo, pa sem se pa pogovarjala, sem prišla do primarne družine. Jaz sem mu je začela psiha sesuvati, ker so starši zatajili, vse narobe bilo starši. Se pravi, zdaj, Janša, vlada Janše dela vse prav, krivi smo pa starši. Ne, ne dela vse prav. Ne. Okay. Se pravi, jaz sem Janši očital, kaj jim prilet letal, narobe, ne, 30% zvišanje plač ministrov na robe. Tudi ta referendum, torej denar zelo za vojsko ni v redu. Plače je znižil, ne? Ja, ampak tam je bila informacija, vse je bila dezinformacija. Ne? Yeah. Tale zadnji lockdown se mi tudi ni zdel pravilna odločitev, ker se narod umeša, ker so popadljiv. Ne? Norci bojo ven, psihopati bojo ven vsekali. Ne? Marsi kaj ima vlada na robe. Ne, ne za nalaž, pa paste. Zdaj še enkrat ponovil. Jaz sem tweetnil, ne, da če bi se Janša želel ustoličiti kot vladar 2022, bi zdaj všečno vladal. Ampak on pa vlada tako, kot se mu zdi, po mnenju vladnih služb, da je dobro za državo. Ne? Mm-hmm. Na tej točki sem mu jaz lojalen, ne? Pa mi govorijo o Trbovlja, da sem desno trobilo, v resnici ga tudi kritiziram, pa men nihče me nič ne plačuje z SDS-a, ampak se mi zdi, da moramo zdaj biti tistemu očetu družine, ki poveljuje, tudi če je očim, lojalni, ker nas bo pripeljal mirno pristanišče. Ja. Moramo mu zaupati. To je moje mnenje. Zato smo pa danes trije lojalni v državi. Suzana, veš, kaj me zanima? Kdaj ti recimo računaš, da se bojo stvari pri vas v Istriji vrnile nekako čim bolj v normalno? Imaš kakšno čarobno kroglo? Kaj ti pravi? Ženska intuicija, kot bi temu rekel. Pa se je, jaz tega lockdowna tudi psihično nisem tako doživljala ravno zaradi tega, ker nisem bila v Sloveniji, ampak sem bila ta čas na Hrvaškem. No, vse, ampak za tam me zanima. Ja. Mislim, da bo drugo leto, da bo podobno, kot je bilo letos. Ne. Že tako je jasno, da kar se tiče policijske ure, da tega Hrvaška razen, če bi se ne vem kaj zgodil, ne ovaja. Tako da v bistvu je te dejavnosti, ki so na odprtem, so zadnje, ki se zapirajo. Upoštevajo se malo bolj tudi otroci pa njihove dejavnosti, tako da se mi zdi malo bolj začuda, bolj liberalna država in če pa z otroci živiš bolj primerna za življenje kot Slovenija, žal. Zanimivo, bomo videli, kaj se bo dejansko dogajalo. Za danes pa Suzana Luskovec, magister Roman Vodeb, najlepša hvala za vajene komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil balkanski že 567. faktor na TV3. Gledajte našo oddajo tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo prihodnji ponedeljek, ko bomo komentirali, kdo je nastavil Janši mino imenovano non-paper. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite.
ni vseeno, kdo kaj reče.